pri reviji monitor smo po daljšem času spet naredili malo večji preizkus računalniških monitorjev. Konkretno smo se tokrat lotili monitorjev, ki podpirajo ločljivost 4K. Zdaj, ti monitori po ceni se začnejo nekje okoli 300-350 evrov, grejo pa do krepko čez 1000 evrov oziroma tudi še več, pač če gledamo neke res profesionalne modele. Na tokratnem preizkusu so bili monitori tam nekje do 1300-1400 evrov. Po sami velikosti se ti monitori začnejo pri nekje 26-27 palcev. Največji monitor, ki smo ga imeli tokrat, je bil čez 40 palcev, se pravi je bil v bistvu že bolj velikosti televizorja. Večina je pa tam okoli 30 palcev, se pravi grejo nekje od 28 do recimo 31-32 palcev, kar je tudi nekje nek maksimum, ki ga še imamo na nekak standardni pisalni mizi. Preizkus poteka v več fazah. Prva stvar, kar vedno naredimo, je, da naredimo profil za vsak monitor posebej. Zato uporabljamo tako napravo, ki se reče kalibrator. Ta se preko USB-a poveže z računalnikom in s pomočjo programske opreme v bistvu naštudira sam monitor in nastavi profil, da so barve čim bolj optimalne, čim bolj natančne. Ko enkrat naredimo ta profil, se pač to shrani, nato pa naredimo preizkus same kakovosti monitorja. Preizkus tudi poteka v nekje dveh ločenih fazah. Zdaj že v štartu itak popišemo, kaj za ene vmesnike ima monitor, kakšni so njegovi meniji oziroma kakšen je vnos, ali so to fizične tipke, ali so tipke na dotik in podobno. Na to pa preverimo dejansko spet s tem kalibratorjem. V bistvu zmerimo dve stvari. Prva je natančnost barv, se pravi, kako natančno so barve glede na neke določene specifikacije. Druga je pa natančnost oziroma bolj konkretno enakomernost osvetlitve. Takole je videti preizkus enakomernosti osvetlitve. Zdaj ta kalibrator ima v programski opremi ugrajen tudi ta test, da se pač zmeri, kako svetu je ekran na vsakem izmed 9 kvadratov. In to se pač pol primerja med sabo, se pravi, koliko je recimo spodnji ali pa zgornji ali pa katerikoli drug kvadrant temnejši ali pa svetlejši od sredinske točke, ki je pač umerjena. Zdaj praktično vsi ti monitori uporabljajo IPS matrike, te so v primerjavi z starejšimi TN matrikami bistveno bolj natančne, kar se barv tiče, tudi enakomernost barv in vidni kot je bistveno boljši, tako da moramo priznati, da v zadnjih letih se med temi malo boljšimi monitori zelo malo razlik dejansko opazi. Z golim očesom moramo priznati, da bomo zelo težko opazili neke razlike, sploh ko enkrat monitor dejansko skalibriramo in ga umerimo. Največje razlike so pri temperaturi, se pravi pri temperaturi beline, ampak ko imamo enkrat monitor pravilno nastavljen, so odstopanja med posameznimi modeli, med posameznimi podjetji zelo, zelo majhna. Z tem kalibratorjem jih sicer najdemo, ampak vseeno moramo reči, da so monitori danes že res dobri, sploh če si umislimo monitor z IPS matriko. Med temi monitorji je nekaj odstopanja tudi po kvaliteti izdelave, konkretno po kvaliteti samega nosilca. Nekateri nosilci so pač trši, bolj kompaktni, se pravi bolje držijo monitor, to pomeni, da je manj vibriranja, recimo če imamo malo manj trdno pisalno mizo. Tudi nekateri monitori omogočajo, da zavrtimo cel monitor za 90 stopinj in ga tako postavimo v pokončno lego. Tisti cenejši imajo pa pač toliko manj enih možnosti nastavitev in prilagoditev. Kaj več o vseh teh monitorjih pa seveda v reviji Monitor.